Dragi gledalci, drage gledalke, televizije Pot poti, vse vas lepo pozdravljam. Vsem voščim blagoslovljenega praznovanja, letošnjih božičnih praznikov in tudi želim blagoslova ob vstopu v novo leto. Ko praznujemo praznik Gospodovega rojstva in se veselimo, da Gospod stopa v našo človeško stvarnost, vas povabim, da bi Gospoda povabili vse pore našega življenja. Povabimo Gospoda, ki je luč od luči vsako našo življenjsko temo. On je tista luč, ki razsvetljuje vsakega človeka. Naj razsvetli tudi temine našega srca, vse težave, bolezni, stiske in trpljenja našega vsakega dne. Povabim vas, da Gospoda v vsej iskrenosti sprejmemo v svoja srca. Gospod želi v nas, želi v jaslih našega srca prebivati in ostati z nami. Vas povabim, da Gospoda povabimo in mu na stežaj odpremo svoje srce. Kakor je nekoč dejal zdaj že sveti papež Janez Pavel II. In je vabil, velja tudi nam vsem danes ob tem lepem prazniku, ki je pred nami, ob božičnem prazniku. Na stežaj odprite vrata Kristusu, odprite mu jih, vse vam daje, vse vam želi podariti, ničesar vam ne jemlje. V resnici, če bomo odprli svoja srca, če bomo na stežaj odprti njemu, njegovi luči, njegovim navdihom, bo naše življenje postalo svetlo, blagoslovljeno, bo naše življenje postalo lahko tudi luč in spodbuda za vse ljudi, ki jih na poti življenja srečujemo. Ko pa vstopamo tudi kmalu za tem praznikom, za božičnim praznikom, v novo leto, voščim vam še enkrat blagoslovljeno novo leto 2017, pa naj vam voščim tudi z citati slovenskega pesnika in duhovnika Ksaverja Meška. Tako lepo je nekje zapisal: čas mineva, dan za dnevom, v nemo večnost gre, svet se stara, a ne stara je nikdar naše se srce. Vedno mlado, vedno čilo, v njem življenje naj kipi, v mislih krasnih, v delih blagih, vedno nov naj sad rodi. Želim vam, dragi gledalci in gledalke, bratje in sestre, veliko blagih misli in veliko krepostnih dejanj na poti novega leta in naj vas Božji blagoslov, Marijino varstvo, vse spremlja.